To so moje začetne priprave, ko bo lepo da opacal na solu. To vam 2300 rebr, nemastnik, prva klasa, kračo, svinsko in piščanca, domače reje, 2700. No, zdaj pa začnemo iz nasola. Najboljše sol pa popr, tako da vidite, kako to poteka, moje priprave za razne žare, pa to in se še naprej slišimo. To je samo pri bavku!